Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naša današnja gostja je gospa Alenka Puhar, s katero bomo spregovorili o različnih knjigah, dogajanju med drugo svetovno vojno in po njej, ter nekaterih temnih sencah slovenske polpretekle zgodovine, na katere bi nekateri danes radi pozabili. Začetek pa si oglejmo kratek prispevek o naši današnji gostji. Gospa Alenka Puhar se je rodila leta 1945 v Črnomlju partizanskim staršem. Oče je bil modernistični slikar France Mihelič, mama pa Helena Puhar, znana pedagoška svetovalka. Je potomka izumitelja in fotografa Janeza Puharja. Hodila je na klasično gimnazijo v Ljubljani, na filozofski fakulteti pa je Puharjeva diplomirala iz anglistike in primerjalne književnosti. Leta 1967 je prevedla roman 1984 avtorja Georgea Orwella, ki je bil prvi uradno objavljeni prevod tega znamenitega dela v tedanjih socialističnih državah. Prevedla je številna druga znana dela. V 70-ih letih prejšnjega stoletja se je približala disidentskemu gibanju, nato se je v 80-ih letih nekajkrat udeležila konferenc in delavnic psihozgodovine v New Yorku pri njenem ustanovitelju Lloydu Demosu, avtorju knjige The History of Childhood. Na podlagi tega je objavila več člankov in odmevno knjigo Prvotno besedilo življenja. Kot družbeno angažirana intelektualka je aktivno sodelovala pri demokratizaciji družbe. Še posebej je bila aktivna v odboru za varstvo človekovih pravic v letih 1988 in 1989. Znana je kot novinarka, prevajalka, avtorica, soavtorica in urednica vrste knjig z različnih področji. Med njena področja sodijo psihozgodovina, politična zgodovina in kultura različnih zvrsti, zlasti slikarstva in literature. Med njenimi knjižnimi deli naj omenimo Prvotno besedilo življenja, oris zgodovine otroštva na Slovenskem v 19. stoletju, Peticije, pisma in tihotapski časi, Slovenski avtoportret, Mira Mihelič, Skupinski portret z gospo, Izidor Cankar, mojster dobro zasukanih stavkov, Mimi Malenšek v Soncu vroči von Pelina. Hkrati je soavtorica pri knjigah, kot so Skriti spomin Angele Vode, Korespondenca Izidor Cankar Veno Pilon, Videnja Zorana Mušiča, Ženska taborišča s podnaslovom Ženska kazenska taborišča za prisilno delo v Sloveniji 1949-1950, Pozabljena polovica, Portreti žensk 19. in 20. stoletja na Slovenskem, Dr. Lindsay Rogers, partizanski kirurg, gospod Leon Štukel in tovarišija. Sodelovala je tudi pri številnih odmevnih zbornikih, kot je recimo Temna stran meseca 1 in 2. Hvala. Gospa Puharjeva, lepo pozdravljena v oddaji Beremo. Tudi lepo zdrav. Dobar dan. O vaših številnih knjigah sva v tej oddaji že govorila, mislim, da 2-3 leta nazaj. Zato se bova dotaknila samo nekaterih, ki so bolj vezane na traumatični čas druge svetovne vojne in leta po njej. A ne, ravno pred dnevi smo bili ponovno priča slavljenju socialističnega praznika, ki ne ustreza zgodovinski resnici. V mislih imam tako imenovano 80. obletnico osvobodilne fronte in dana upora proti okupatorju. Vi ste leta 2004 oziroma 2005 pri Novi reviji izdali zelo odmevno knjigo Skriti spomin Angele Vode, a nekatere življenjska zgodba zelo nazorno razgalja vso dvoličnost neke ideologije in tistega časa. Začetek bi vas zato vprašal, če lahko nekaj poveste, kdo je bila pravzaprav Angela Vode, s čem se je izkazala v času pred druge svetovno vojno? Hvala, ker ste se spomnili na Angelo Vode. Z veseljem vam jo na kratko predstavim. Rojena je bila konec 19. stoletja, izšolala se je za učiteljico in sicer za, danes se reče, otroke s posebnimi potrebami. Takrat so rekli subnormalne, defektne, nekaj podobnega. Skratka, učila je na šoli, kjer kamor so hodili nekoliko prezadeti in zaostali otroci. Bila je izrazito angažiran, aktiven človek in je posegala v razne sfere življenja, ki so ji bile blizu. Bila je skratka aktivistka za večje pravice žensk, potem je bila aktivistka za boljši položaj učiteljev, za boljši socialni položaj preprostih slojev, delovskih, kmečkih, skratka,
Bila je pišoča, torej pismena, in je zelo veliko objavljala v raznih časopisih in revijah, ter organizirala razne koristne akcije za zboljšanje življenja. No, zanimivo pa je, da je bila kot ena najbolj prepoznavnih komunistk v času med obema vojnama leta 1939 izključena iz komunistične partije. Zakaj? Najprej vas bom popravila. Ona ni bila prepoznana kot vidna komunistka. Takrat je bila komunistična partija prepovedana in torej ljudje niso oglašali in se bahali po svetu s tem, da in nastopali kot komunisti. Ona ni bila znana kot komunistka. Zakaj je bila iz partije izključena, je pa seveda kriv njen odnos do nacizma. Bila je izrazito antinacistična in antifašistična ženska. O tem je večkrat pisala. Napisala je brošuro proti fašizmu. In ko sta Stalin in Hitler sklenila pakt, to je bilo poleti leta 1939, je bila Angela Vode zgrožena in se ni uklonila zahtevam, da je zdaj, ko je partija v paktu s nacisti, da je zdaj treba o strahotah nacizma molčati in da je treba to enostavno spregledati, češ da Stalin že ve, kaj dela. Angela je bila drugačnega mnenja in je še naprej delovala proti nacizmu in proti fašizmu in vodilnim tovarišem je šlo to tako na živce, da so jo iz partije izključili. In to Kidrič osebno, ki jo je zelo težko prenašal. No, kljub temu, da je bila Vodetova izključena iz partije leta 1939, pa je potem, ko so komunisti po nareku kominterne, po napadu Nemčije na Sovjetsko zvezo 22. junija 1941, ko so tako imenovano protiimperialistično fronto preimenovali v osvobodilno fronto, pa je v bistvu naivno verjela, da bo lahko sodelovala v osvobodilni fronti. Če se prav spomnim, so jo predstavnice žensk izvolile celo v izvršilni odbor Osvobodilne fronte, ali kako? Ja, ja. No, spet bom ugovarjala eni vaši besedi in to je beseda naivno. Ona ni naivno verjela, da bo zdaj lahko ne vem kaj delala. Bila je izvoljena. Glejte, ta protiimperialistična fronta oziroma Osvobodilna fronta, to vodstvo, ta vrh, je nastalo po volji Borisa Kidriča in vsi ti člani, vrhovni, ki so potem vodstvo tega plenuma sestavljali, so bili izbrani od Kidriča. Ampak nekatere organizacije, ki so bile povabljene, so se pa držale enih osnovnih demokratičnih pravil in žensko to krovno združenje ženskih organizacij je bilo tudi te vrste. So debatirale, koga poslati v to osvobodilno fronto in so se odločile, da je Angela Vode daleč najboljša možna predstavnica žensk v takem organu. Angela se je branila, zato ker ni mogla povedati ne, da je bila nekoč komunistka in ni mogla povedati, da so jo iz te partije vrgli in da se ona zdaj ne more pojaviti pred Kidričem, pa z njim mirno delati, kot da se ni nič zgodilo. Ostale ženske tega niso vedele. Niso vedele. A veste, to je bila organizacija, ki je bila legalna in je imela proste roke, da je pač se ukvarjala s čemer je hotla in ni bila niti zdaleč komunistična. In torej Angela je to plat svojega življenja morala skrivati.
A veste, kar sem prej rekel naivna, ne? Ja? Ker v spominih je zapisala, ne? Če ja. Citiram, ne? Ja. Res je, da so v OF dominirali komunisti, tudi rečeno je bilo, da je vključenih 16 političnih in kulturnih tako, skupin, tako, ki so ja. Popolnoma enakopravne. Ha, ja, ha. Ja, da je ja. To enakopravnost vzeti za držkom, sem vedela. Tudi računala sem zlasti s krščansko socialno skupino, z načelnostjo njenih vodilnih ljudi, od katerih sem cenila zlasti Kocbeka in Fajfarja, a zanesla sem se tudi na nazorsko načelnost ostalih. Ja. O sveta preproščina, kako sem bila lahko verna. Konec ja. Citata. Tako. Torej, ona si ni delala kakšnih posebnih iluzij, ampak vendarle je domnevala, da se bojo vodilne skupine vedle nekoliko bolj avtonomno in nekoliko bolj čvrsto v odnosu do komunistov. A ne? Ampak težava, problem krščanskih socialistov je bil v tem, da se nekateri niso hoteli bolj trdno organizirati, prezirali so strankarstvo, ustrajali so pri neki duhovni, moralni prenovi Slovencev. Medtem ko Fajfar je bil pa, glejte, pač zvitorepec in je na tihem simpatiziral že prej s Sovjetsko zvezo in se je dal zelo hitro in elegantno spraviti pod Kidričevo, kaj bova rekle, kontrolo in pokroviteljstvo in v njegovo omrežje. Ne? Bolj zanimivo se mi zdi to, da je bila ona v odnosih tudi s številnimi drugimi ljudmi, drugačnih nazorov, ki so bili ravno tako kritični do te linije, ki jo je ubral ta plenum OF, tako imenovani, a ne, bila je izrazita nasprotnica terorja, se pravi vosovskega nasilja, bila je izrazita nasprotnica Sovjetske zveze takrat, a ne, in tako naprej, in tako naprej. Ane, recimo odlično pa totalitarno miselnost vodilnih slovenskih komunistov verjetno razkriva jo tudi spomini zavezniškega kirurga Lindsaya Rogersa, ja. Ki so prvotno išli v slovenščini že leta 1962, a bili zaradi tega cenzurirani. Ane, kot tujec in intelektualec je gledal na razmero v partizanih nekako s kritične distance in opazil dejanja, s katerimi se očitno ni strinjal. Vi ste poskrbeli, da so bili leta 2018 ti spomini išli v celoti. Torej tudi tisti deli, ki so bili prej cenzurirani in če se ne motim, ste bili v bistvu oziroma v zadnjih letih zaradi tega deležni kar precej medijskih napadov. Ja, lani je približno 3 mesece bila uprizorjena ena silovita gonja, temu ne morem drugače reči, a ne, proti Rogersu in proti meni. Jaz sem namreč si dovolila pač pošteno prevesti to, kar je mož napisal, ker se mi zdi, da je resnično too much, da iz ene knjige izbereš samo tisto, kar je uporabno za propagando, medtem ko vse kritične pripombe spustiš. To pač je grdo plačilo za nekoga, ki je 2 leti reševal življenja, dobesedno življenja, veste. On je bil pač izvrsten kirurg in je rešil ogromno glav in nog in rok. No, ko sem se s tem ukvarjala, sem vedela, da načenjam zelo kočljivo temo. Zato sem to resnično pošteno preštudirala in ko sem se lotila pisanja, sem se s težavo ustavila pri 50 straneh. Že to je bilo preveč, ampak dobro. Založba bila voljna to natisniti in jasno, v tej spremni besedi, kri in druge stvari, sem se osredotočila predvsem na razloge, ki
ki so jih imeli cenzori, ko so pač črtali in so odločali to, ja, to pa vam, ne, tako. Tako, da je tekst, moj tekst dejansko malo, premalo slavilen, pa malo bolj kritičen, a ne. Ampak to seveda na neki podlagi, a ne. Medtem, ko je sama Rogersova knjiga prepolna slavo spevov in občudovanja, mož je bil navdušen nad partizani, bil je, zelo rad je imel Slovence in Slovenijo, bil je naš veliki simpatizer. Zato se mi zdi toliko bolj vredno, da ga resno jemljemo in resno poslušamo oziroma beremo. No, cela vrsta ljudi je bila drugačnega mnenja in so se zagnali vame s tako ihto, tudi neumno ihto, neizobraženo, nerazgledano, neukročeno, kot da gre zdaj tukaj za neko fašistično akcijo ali domobransko akcijo ali belgardizem. Ali, a veste, to so te običajne, mislim, zmerljivke, ki postajajo običajne in ki jih stresajo z največjo lahkoto na okolje in lepijo na vse mogoče ljudi. Sploh ne vedo, kaj govorijo pravzaprav. Ne vedo dobro. Jaz mislim, da ne vejo dobro, kaj govorijo. Tisti pa, ki vejo, se pa delajo, da ne vejo in da jim ni treba vedeti. Tako. Če se vrneva k Angeli Vode, seveda bi vi lahko o njej govorili pravzaprav ure in ure v tej oddaji. Res je, ne? Res je. Ja. Naj samo za gledalce omenim, ne, da so jo spomladi 1943 aretirali za nekaj tednov Italijani, ja, da so jo potem januarja 1944 aretirali Nemci in poslali v to borišče Ravensbrück, ja. Odkudar se je vrnila, mislim, da jesen leta 1944, a ne? Ja. Zelo bolna in izmučena. Ja. A ne? Za mene je bilo pa v tem najnem kontekstu posebej zanimivo to, kako je opisala prihod partizanov v Ljubljano in v bistvu takratno dogajanje. A ne? V bistvu, to mi je zanimivo zaradi tega posebej v luči zahteve Evropske judovske skupnosti po vrnitvi ukradene Moskovičeve vile judovski skupnosti v Sloveniji. A ne? Kot vemo, v njej domuje danes stranka SD. A ne? Angela Vode tako v poglavju dejanje zapiše, če jo citiram, da pa bi komunisti ohranili vsaj sprva videz poštenosti, so se poslužili skrajno perfidnega trika. Uveljavili so zakon, po katerem se kaznujejo vsi sodelavci z okupatorjem in belogardisti z odzemom premoženja. Konec citata. Kako je bilo s tem? Torej, odloke o odzemu premoženja so delali že v partizanih, a ne? Znani so tako imenovani avnojski odloki. Potem je pa sledilo več zakonov in odlokov po vojni, to je cela serija zakonskih predpisov, ki so omogočali oduzemanje najrazličnejše lastnine od stanovanjskih hiš do klavirjev in knjig in čevlarskih delavnic in tovaren in tako dalje in tako dalje. Da so najprej se odločili izvesti zaplembo vsega tako imenovanega nemškega premoženja, je bilo sklenjeno že med vojno, potem so pa kasneje tudi ostale. Zdaj, kar zadeva Moskovičevo vilo, zgodba je zdaj postala aktualna, ker je pač mednarodna židovska organizacija podrezala vanjo. Drugač pa mislim, da je to Reporter pa Demokracija, te dve reviji, sta to že objavili pred, kaj vem, skoraj 10 leti. Ne? Tako da to ni kaj posebej novega. Ne? Meni se zdi zanimivo več stvari v zvezi s to vilo.
Ena ta plat je naslednja. Takoj, ko so zmagovalci, se pravi partizanska vojska, ukorakala v Ljubljano, naredila spisek stvari, ki jih nujno potrebuje. In en recimo tak spisek je tudi vile za bodočo elito. V eni knjigi, ki ima naslov Dokumenti privilegijev, a ne, je na prvem mestu pod objavljenimi dokumenti seznam 30 najlepših vil v Ljubljani, ki so jih imeli meščanov. Meščanov, tako. No, kar se mi zdi zanimivo, je naslednje, da je bil vrsten red tak. To bomo zaplenili, zato, kar rabimo za naše voditelje, a ne, poiščite podatke. Poiščite podatke, ki bojo diskreditirali pač njihove lastnike. A ne. Skratka, volja par dni po prihodu v Ljubljano, osvobojenemu v Ljubljano, je možno s dokumenti izkazati voljo, da se novi eliti dodeli tisto, kar sicer je nominalno prezirala, to se pravi premoženje privatne lastnine, ja. Ne? In da se bo to počel pač, rečemo na malo perfiden način, ne? Da se bo poiskalo. A veste, v vsakem človeku se lahko nekaj najde, če se ena poštena, policija, ki ima neomejena pooblastila, ne, spravi na delo. No, in to so naredili. In Moskovičeva vila je tam na tretjem mestu, kakorkoli. Veste, v teh dokumentih, jaz se zelo trudim, da bi čim več originalnih dokumentov prebrala. Se najdejo tudi razne hecni ocvirki, recimo, te vile, ki so jih zaplenili in vanje naselili, ta novi režimski vrh, a ne, so bile vse vile z vrtovi. In da škodljivci ne bi mirno uničvali tega drevja sadnega, so to redno špricali. Ne. To špricanje se je opravljalo na stroške države. Sadno drevje je pa seveda so imeli pravico stanovalci pobirati. Skratka, to je bila pa privatna lastnina tistih, ki so tam živeli. Tako da Moskovičeva vila ima zelo zanimivo pisano zgodovino. Jaz mislim, da bo zdaj polagoma še kaj drugega prišlo na dan, pa mogoče še okoli kakšne druge vile, a ne. Škoda, da tej stranki socialnih demokratov se vseh teh letih ni zdel vredno, da bi nekoliko bolj raziskala to zgodovino. Ne? Namreč zgodovino Židov in židovskega premoženja so temeljito raziskovali šele v času Janševe vlade na pobudo gospoda Šturma. Socialni demokrati oziroma bivši komunisti se s tem nikdar niso imeli časa in volje ukvarjati. In to se jim bo mogoče maščval. Samo to bi vas vprašal, zato vilo me zanima. Angela Vodeja v knjigi opisuje tudi, kako podlo je, da svoje oziroma tuje vile po drugi svetovni vojni prišel Josip Vidmar. Tisti Vidmar, ki je v ponedeljek dobil spominsko ploščo, tako imenovani Vidmarjevi vili v Rožni dolini, ob domnevni 80. obletnici ustanovitve osvobodilne fronte. A ne, kot vemo, na slovesnosti je bil tudi predsednik republike, pa nemška veleposlanica in tako dalje. Kako je bilo s tem? Glejte, jaz tiste plošče nisem videla dovolj dobro, mislim, videla sem jo na enem mehnem posnetku na ekranu, tako da tistega besedila ne bom komentirala. Kar se tiče celotnega tega praznovanja, tako imenovanega dneva OF, a ne,
Mislim, da bi bila Angela Vode britko razočarana nad tem, kako tečejo te zadeve še danes, 30 let po padcu komunizma. Mislim, da bi bil zelo razočaran tudi Edvard Kocbek. A ne? Edvard Kocbek je namreč podobno kot Angela Vode govoril, da je ta kos zgodovine skonstruiran, zmanipuliran, skratka izmišljen v opravičilo cele vrste grdih potez, ki jih je takrat počela komunistična partija. Tako da je men žal, ampak hvaležna sem pa vam, a ne, da lahko vsaj tukaj povem, a ne, da ima Angela Vode par imenitnih strani v svojih spominem, v skritem spominu na to temo, kako so skonstruirali to zgodovino. Pa tudi Kocbek. Kocbek ima to bolj raztreseno ob raznih dnevniških zapiskih. A ne? Ampak to bi bilo lepo zbrati, pa naresteno malo drugačno pričevanje. Bili bi pa bili bi zelo zadovoljni ob tem, kako se, kaj se dogaja ob tem prazniku OF. Razni ljudje, ki so tudi sodelovali zraven, ampak so se po vojni zelo lepo znašli. Recimo tovariš Lubej, a ne? To je eden iz te, rečmo, sami so se imenovali progresivni del Sokola. Sokola, ja. In so odpravljali tiste klasično, tradicionalno sokolstvo kot degenerirano, reakcionarno in tako naprej. In tako naprej, ne? Veste, Sokoli so bili izrazito patriotska organizacija. Ne? Pogledam in pomaham Leonu Štuplu, s katerim sem se tudi veliko kvarjala in ki ima nekaj skupnega z vsemi temi drugimi osebami. A ne? No, skratka, Sokoli so veliko dal poleg te športne ali telesno vzgojne aktivnosti na domoljubje in na moralo. In obramba domovine se sokolski organizaciji je zdela ena najbolj častnih in nujnih stvari. In že na začetku aprila 1941 so javno pozivali svoje člane na obrambo domovine. In so začeli snovati razne legije za obrambo svoje domovine. A ne? Torej, kako je šel ta vrstni red? Bila je Slovenska legija, Sokolska legija, Soška legija. Lejte, teh je bilo več. Angela na prvem mestu daje Soško. Jaz ne vem tega. Ne? Vem pa, da je v nasprotju z mnogimi trditvami, torej, da niso bili Sokoli, ki se niso pridružili OF in komunistični partiji, da niso delovali kot izdajalci domovine in niso delovali kot nemoralni ljudje. Mm-hmm. Ne? Saj prva leta vojne zanesljivo ne. Mogoče je kdo kasneje kdaj kaj takega storil, ampak na začetku, okoli tega aprilskega dneva, o katerem govorimo, so se te tradicionalni Sokoli obnašali dosti bolj moralno in častno kot te tako imenovani progresivni, ki so molčali o grozotah nacizma in so raje študirali zgodovino bolševiške partije in ustavo in tako naprej. Tovariš Lubej recimo se o tem baha, kako je bil srečen, da je poslušal Aleša Beblerja predavanje o Sovjetski zvezi in da je dobil knjižico Ustava Sovjetske zveze in kakšno razodetje mu je to bilo in tako naprej in tako naprej. Samo tist, glede Vidmarjeve vile, a ne? V bistvu, če jaz razumem, je se on v bistvu po drugi svetovni vojni polastil Dikličeve
vile ali kako? Ja. Torej, družina Vidmar je, je imela svojo hišo tam gor malo bolj pod Rožnika, ne? In v njej je stanovalo več članov družine Vidmar. Med drugimi tudi Josip. Ampak ko je Josip postal eno glavnih osebnosti tega vrha slovenskega, je menil, da mu pripada primerna vila z vrtom in ograjo, sadnim drevjem in okrasnim drevjem in so mu dodelili to prvo hišo, tako imenovano Dukičevo vilo na številki ena. Zakaj je točno Angeli Vode ta usoda se zdela tako posebej pretresljiva? Mi ni čist jasno, ampak zgleda, da je tega Dukiča poznala in ga cenila kot izredno prizadevnega, podjetnega moža. Se veste, on je zgradil Dukičeve bloke. Ne, tam, ja, kratka. Sposoben poslovni mož, ki so mu seveda po vojni vse zaplenili. No, in vem, da se je z Dukičem in njegovo usodo ukvarjala še potem dolgo. Obstajajo razne korespondence, ko je zvedla, da zdaj živi nekje v hudi revščini, nekje v Avstriji in tako dalje in tako dalje. No, moram pa seveda povedati tudi to, da je bilo stanovanje, ki je bilo last Angele Vode in njene sestre, ob aretaciji tudi zaplenjeno in da sta potem nesrečnice dobile v zameno za to veliko čedno stanovanje, tam sobo in pol, pri eni družini, ki je bila tudi razlaščena in sta skratka živele v veliki revščini in pomankanju do smrti. Ne? Tako da je skratka to noro razlaščanje doživela tudi na lastni koži. Hvala. Skratka, vidimo, da so komunisti bili povsem konkurenčni, če se tako izrazim, v našem času s svojimi totalitarnimi metodami z nacionalnimi socialisti. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujeva najin pogovor, vi ste pred dobrima dvema desetletjima sodelovali pri zelo odmevnem projektu nove revije Temna stran meseca, kratka zgodovina totalitarizma v Sloveniji 1945-1990. Na podlagi tega je nastala tudi razstava in zbornik. Hrati ste sodelovali tudi pri zborniku Temna stran meseca Dve. Torej 20 let kasneje. Ja. In na obeh zbornikih je ta znamenita slika Hilde Han. Ja. Lahko kaj poveste o njej? Kako to, da ste se odločili za to sliko in če se ne motim, vi hranite to sliko? Ne. To pravzaprav je vzeto, to ni pravzaprav fotografija, če sva zelo natančna, temveč je en prizorček iz dokumentarnega filma o tako imenovanih dahovskih procesih. Prvi dahovski proces je bil aprila 48. Tam so na tem prvem dahovskem procesu so sodili, kaj vem, je bilo 12 ali 13 ljudi. Med njimi je bila ena ženska sama in to je Hildegard Han. In je bila obsojena na smrt. Vsi so bili, mislim, 11 ljudi je bilo obsojeno na smrt. Hildegard Han so pa kasneje pomilostili na, ne vem, 20 let, potem so ji pa to zmanjšali še nekoliko. Skratka, Hildegard Han je bila mlada Avstrijka, delno Židinja,
ki je z enim prijateljem, ki se je odpravljal na obisk v Jugoslavijo, bil je velik občudovalec, bil je komunist in velik občudovalec tega eksperimenta jugoslovanskega, sta se skratka odpravila na obisk in ona ga je spremljala. In mislim, da sta bila tukaj mesec pa pol ali dva meseca. Na železniški postaji, na kolodvoru Maribor, so ju aretirali tik pred odhodom iz države in potem zasliševali mesece in mesece in obsodili na smrt. Hildegard Hahn je imela to srečo, da so se v Avstriji njeni sorodniki in prijatelji, ki so pač hodili od Poncija do Pilata, dosegali, da so to kazen, smrtno kazen zmanjšali. To je na tem sodišču. Ja. Mislim, da je to dvorana Tabor. To je Sokolska dvorana. Jaz sem se z njeno usodo srečala prvič zato, ker me pač usode židov posebej zanimajo in ona je bila delno židinja, obsodili so jo pa težko je verjeti tej perverznosti zato, da je ker je zakrivila aretacije in smrt ne vem koliko 17 tisoč židov v Avstriji. Drugi razlog, da sem se z njo sploh kaj ukvarjala in da sem potlej za 20. obletnico o njej napisala en spis, je pa ta, da se je bila sozapornica v zaporu z Angelo Vode in sta postale velike prijateljce. In sta po vojni tudi, ne po vojni, po zaporu, ki sta ga obedve pač prestajale tistih 6 ali 7 let, sta ostale v stikih. Je to ena... Maja Vajs je rekla, Alenka, to bi zaslužil film. Ja, sigurno. No, kakorkoli. Ena imenitna gospa. Ena imenitna gospa, medve so si parkrat pisale. Bila je zelo vesela te razstave tam na stran meseca. Izredno dobro se je zdelo in je veliko pomenilo, da je na tem plakatu in na knjigi. Jaz sem ji namreč plakat pa knjigo poslala in povedala, kako ta razstava zgleda z njeno postavo in tako. Jaz sem se ji tudi upravičila v imenu svojih prednikov, čeprav niso nič krivi za te grozote, ki so se dogajale, ampak dobro. Okay. Če malo preskočiva, morda samo še dodam, ker ste omenili Angelo Vode, da je Angelo Vode za naše gledalce, da je bila pa leto pred tem obsojena na tako imenovanem Nagodetovem procesu. A ne? Ja, mogoče sva pozabila tudi letnico povedati. Ja. Torej, Angela Vode in Nagodetov proces, to je poletje 1947. 40, ja. Dahovski proces je pa leta 48. Lani je pri Tržaški založi mladika išla zanimiva knjiga dr. Zdravka Kalana. Mislim, da jo uredil gospod Jevnikar. A ne? Ja, ja. Zgodba mojega življenja. Pri zidu, katere ste tudi vi sodelovali. A ne? Najprej bi vas zato prosil, če lahko na kratko predstavite Kalanovo življenjsko zgodbo. Doktor Zdravko Kalan je bil pravnik, postal je odvetnik, torej imel je odvetniško pisarno v Novem mestu, pa v Celju. In bil je kot toliko drugih ljudi, izrazit narodnjak, izrazito pošten in častivreden človek. Nemci so ga aretirali zaradi stikov z odporniki. Koliko
so bili ti očitki utemeljeni, koliko ne pustiva. Ne? Dejstvo je, da so ga odpeljali v koncentracijsko taborišče Dachau, kjer je bilo kakšnih 3000 Slovencev, daleč največ Jugoslovanov v Dachau je bilo Slovencev. Med drugim je bilo v Dachau, bomo rekli, en lep delež slovenskih intelektualcev, najrazličnejših poklicev. Ne? No, večina teh Dachaucev, ki so preživeli, torej jugoslovanskih, se je po osvoboditvi vrnila v Jugoslavijo. Tisti, ki so jih komunisti sumili zaradi tega ali onega ali tretjega, so bili takoj poslani v zapor in so bili obsojeni in velikih je bilo usmrčenih. To bi se verjetno skoraj zanesljivo zgodilo tudi s tem gospodom Kalanom, kajti odporniki, s katerimi je bil on v stiku, so bili tako imenovana jugoslovanska vojska v domovini oziroma četniki. A ne? Kalan je bil pa v tistem času bolan, imel je tifus in je bil na robu smrti. Zato ga niso našli, ko so organizirali te transporte. A veste, iz Dachaua, ki je blizu Minhna, so se v Jugoslavijo vozili s kamioni. A ne? In cel konvoj kamionov. Kalan, kot rečeno, je bil tako šibak, da je ležal tam v eni baraki in je tako ostal v Nemčiji. In je potem, ko je samostanje zboljšalo, našel tam eno skupino Slovencev, ki so ravno tako cincali, ali naj grejo nazaj ali ne. No, on je bil med tistimi, ki so ostali v emigraciji in je zato pri nas v matični domovini popolnoma neznan, a ne? No, napisal je več spominskih spisov, Ivo Jevnikar je to zbral v eno tako uredu, v eno tako koherentno zgodbo in pridobil sina, da je napisal en življenjepis. No, jaz sem pa dodala dvojni Dachau. A vam mava čas poslušati, zakaj in kako? Ja. No, ta povod je zanimiv v tolk, ker se veže na eno moje drugo zanimanje, to je pa Zoran Mušič. Februarja lani so v Moderni galeriji odprli razstavo Dachauske risbe Zorana Mušiča. Jaz sem to tekla gledati, a ne, in sva se zmenila z Ivom Jevnikarjem, ki je ravno tako zelo veliko raziskval Zorana Mušiča in njegovo to vojno zgodbo. Ko sva gledala tisto razstavo in te pretresljive mrliče, Zoran Mušič je v Dachau samo mrliče sliku. To so sami okostnjaki. No, sva ugotovila, da manjka en tekst. Kustosi Moderne galerije niso zmogli napisati zgodbe o Mušiču in njegovi srečanju s tem mrličem. Torej nek kontekst, ne? Nek kontekst. Kje je bil, zakaj je bil aretiran, kaj so z njim počeli, kako so ga poslali in tako naprej in tako naprej. Gre namreč za to, da je to še ena tistih mučnih zgodb, ne? Ki se jim tako izogibajo v želji, da bi ohranili eno mitologizirano, polakirano zgodovino druge svetovne vojne in prevzema oblasti. Še za konec. Ste izkušena raziskovalna novinarka, prevajalka, publicistka, pisateljica. Zanima me, kako gledate na slovensko medijsko sceno danes in
to lažno poročanje v tujino o stanju medijev v Sloveniji, o domnevnem omejevanju svobode medijev v strani vlade in podobno. Pri čemer je jasno, da je slovenski medijski prostor zelo močno nagnen v levo. Ne? Verjetno bi si mi Slovenci vsi zaslužili državljani, da bi bil slovenski medijski prostor uravnotežen in veliko bolj profesionalen. Kako gledam? Gledam kritično in svojo kritičnost izražam na ta način, da se izogibam branju in gledanju, bova rekla, da kar bojkotiram to. Imam vtis, kot da živim med piromani, ki izjemno uživajo, če lahko zanetijo požar in se z veseljem igrajo z ognjem. Moj odgovor na to je pač, da to prezrem, premolčim in se delam, da se ne bo nič hudega zgodilo. Bojim se pa, da je tako igranje z ognjem, kot se ga grejo ti piromani, skrajno nevarno in grdo. Hvala, skratko pomeni, da slovenski medijski prostor potrebuje še kar veliko napora, da se bo nekako normaliziral. Naši današnji gosti se zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!